zreti v prostranstva, imeti v srcu mir in svobodo ter se soočati z vsem, kar nas obkroža, je velik privilegij. Velik privilegij pa so tudi popotniške razglednice, ki izhajajo prav iz tega izhodišča. Lepo dobrodošli in iskreno pozdravljeni, cenjeni gledalci, drage gledalke. Najbolj nespametno je nositi drva v gozd. To naš cenjeni današnji gost gotovo ne počne, je pa zelo povezan z gozdom in pa seveda z naravo. Njegova veličina odkritosrčnosti in tistega izraza lepega se odraža na mnogih področjih. Zato lahko tudi z njegovo dobrodušnostjo oblikujemo popotniške razglednice in tudi danes vam tale današnji gost ne bo vsem povsem tuj. To je spoštovani gospod Miran Orožim. Lepo pozdravljen, Miran. Pozdravljeni. Miran se ravna po načelu, da prijateljstvo ne koristi v tistem pomenu nekega koristoljubja. Zato se Miranu lahko že kar vnaprej iskreno zahvalim za njegovo odprtost in pripravljenost, da nam omogoča popotniške razglednice. Miran, vem, da imaš veliko obveznosti, ampak kljub temu se vedno potrudiš in si takole prijazno odprt mojemu povabilu, kar me razveseli. Ja, kar nekako mi je prišlo navado, da te svoje ekskurzije nekako zaključim z enim ali dvimi predavanji ali za prijatelje ali za planinsko društvo in seveda veliko krat tudi za velenjsko televizijo. No in tvoja vrlina ob tem, da odkrivaš svet, spoznavaš predvsem ljudi in naravo, je tudi ta, da imaš poseben naziv, to je mojster fotografije, ki ti pri tem doda neko vrednost. Je tako? No, mogoče res, da doda, največkrat pa posebej potegne fotoaparat, da hodiš po poteh, ki so mal izven teh turističnih koridorjev, da vidiš mal iz druge strani, zadnjo stran tega in te motivi seveda, ki bolj ostanejo v tvojem aparatu, predvsem pa v tvojem srcu, so veliko več vredni kot tiste razglednice, ki jih lahko vidimo na Facebooku in posod drugod. No in tisti, ki naj jo poznajo, vedo, da se srečujeva na raznih planinskih poteh in aktivnostih v društvu potem, da imava podobno razmišljanje in poglede na življenje, da se nekako iz tega razloga lahko tudi tikava in seveda pri tem ohranjava spoštovanje, zato se danes tudi tikava. Tudi meni prav, ja. Pa Miran, zaupaj nam najprej, kaj te najbolj takole razveseli v življenju? To je pa čisto odvisno od trenutka, od časa. Takrat, ko si bolan, si želiš, da bi bil zdrav. Največkrat pa si želim, da bi to svojo energijo, svoje zdravje prenesel še v čim več poti. Vsak dan pa dejansko se razveseliš dneva, jutrene svetlobe, ki te nekako spravi v tist dnevni pogon. Ja, in takole, Miran, veliko, veliko dežel si spoznal. Danes si nam pripravil zopet nekaj posebnega. Zaupaj, kaj bo to? To bo ena od južnoameriških držav in sicer Ekvador. Država, ki je zelo naravno bogatstvo, ima veliko naravnih bogatstv, zelo je zanimiva, zanimive ljudi ima. Višine od morja pa tja do skoraj da 6000 metrov višine. Vse skupaj poteka tako, da je, lahko rečem, ena najbolj naravno pestrih držav na svetu. No in veliko krat uporabljamo besedo raj na zemlji. Je približen dotik te dežele lahko tudi tako označen?
lahko, če malo površno pogledaš, bi res da bilo tako, da sam se pa tudi v tem lepem svetu dogajajo tudi krute stvari. To pa vsekakor, ampak krute stvari dela človek. Sama narava pa ima svoje zakonitosti in če mi sledimo tem zakonitostim, lahko marsikaj tudi razumemo. No, pa največkrat je motiv tega zla proti naravi ravno denar. Ja. To pa res. Ampak midva brez denarja v takem pomenu današnjega pogovora tule na tem mestu bova lahko bogato drug drugemu nekaj podala in tudi našim gledalcem. Pa morda takole za občutek, kako si si zamislil oziroma kako bomo potovali danes? Je, Ekvador ima 4 regije, višinsko, potem Amazonijo in nižinski del proti morju in četrta enota so Galapaški otoki. Mi si bomo postopno spuščali najprej na eno stran proti morju v to nižavje, potem na drugo stran proti Amazoniji, se peljali po hodniku vulkanov, potem robu Andov do letališča in tam odleteli na Galapaške otoke. No pa za tiste, ki nimajo točno predstave, kje pravzaprav leži tale dežela? Dežela je na skrajnem severu Južne Amerike, tam, ko se vse skupaj malo zoži s Panamskim prekopom, je soseda od Peruja, je soseda od Kolumbije, tako je. In to je to približno leži v višini Ekvadorja oziroma Ekvatorja, tako je. In ravno država je dobila potem Ekvatorje tudi ime. To bomo gotovo tudi spoznali, a ne pa videli tiste točke in jaz predlagam, ker sem si že pač, ker imam tudi privilegij, lahko gledala tvoje posnetke, ki so me seveda navdušili, da kar pričnemo z njihovo predstavitvijo, ker potem bo tvoja beseda še bolj bogata oziroma okrepljena res s tistim izrazom narave, ki da življenje in vse. No, prileteli smo v glavno mesto, to je Kito. Ima dobra 2 milijona prebivalcev in je drugo najvišje ležeča prestolnica na svetu. Približno na višini našega Triglava je poprečje tega mesta. Leži med 14 vulkani in te vulkani eni občasno tudi še vedno bruhajo. Od leta 1978 je mestno jedro Kita razdeljeno, zaščiteno pod UNESCO zaščito in seveda tisto se najbolj splača tudi pogledati, ta stari del mesta. No, z vrha je najlepše vidno in sicer, da se z spenjačo spustimo na telegrafiko. To je en tak turistični vrhec in tam imaš dejansko mesto kot na dlanje, da vidiš to moderne stavbe in pa seveda staro mestno jedro. Nekako letališče imaš občutek, kot da se boš kar med bloki pripeljal do središča. No, tukaj vidimo, da je že to staro mestno jedro z dvim glavnim trgim. In sicer trg neodvisnosti in pa San Francisco, drugi trg. In seveda tiste ulice, ki ta dva trga povezujejo, so tudi kar zanimive. No, je to iz španskega obdobja. Španci so namreč vladali Ekvadorijo od leta 1554, ko so nekako si podjarmili Inke. Potem je bila do 1822 je bila to španska kolonija. Takrat je nastala Velika Kolumbija in pa seveda od 1830 je pa samostojna država. Tukaj je trg neodvisnosti, tam se ljudje zbirajo in okrog tega trga so tudi te glavne stavbe,
ki jih vladna palača, predsedniška palača in pa ta mestna hiša. Država leži ob ekvatorju in to pomeni, da vsak dan dežuje. In se sredi popoldneva se seveda ulije tako iz škafa in seveda ljudje se za tiste 15-20 minut, pol urce stisnejo glih kamar, da najdejo streho. Tudi v deževju si malo očistijo čevlje po teh, ob teh gostiščih. In ta dež je verjetno ni preveč mrzel. Ne, to je topo dež, tako da se pač po dveh, treh dneh se navadiš, pač to je to v tej državi in seveda boš vzeti v zakup. Tak, če ne bi videl posnetkov za nazaj, da je bilo res, da je veliko dežja, bi sploh ne bil pozoren več na to. Se navadiš. Če bi mi eden rekel, da je bilo recimo čisto vsak dan dež, mu ne bi verjel. Ne? Tak, se, ne, tak ti pride to pod kožo, ta dež. Vsakodnevni. Zanimivo. Na teh starih ulicah se res da dogaja, vse se dogaja, ljudje pojejo, se pridejo v folklornih teh nabirati, spominke prodajati. Turistov pa nismo opazili, ne vem koliko, v tem času. Pa zakaj misliš, da jih ni bilo? Mogoče Kito ni ta destinacija, ki bi najbolj vlekla v, v Ekvadorju. No, nekaj prav lušnih slik igrate takle, kot je, da je malo, greš malo z teleobjektivom, malo dalje pogledaš, so otroci prav hvaležni objekt za slikanje. Pa iskreni. Ma, ne pokvarjeni so, ja. Pa še malo z vrha, ta stari del. No, to je pa že druga stvar na naši poti, to je Mitad del Mondo. In sicer je to spomenik ekvatorju. Rumena črta, ki jo vidimo po središču slike, je, to je točno ekvator. In postavlja se to piramido, v kateri lahko pogledaš to, da prečkaš, da preideš z lahkim korakom na severno polublo. Ali pa seveda lahko greš tudi v drugi muzej, kjer ti na osnovi poskusu jajca, vode in podobnih stvari pokažejo, zakaj je točno na tistem, na tisti pedi ekvator. In to je tudi ena najbolj dvignjenih točk pravzaprav, tako ne, na tej naši oblje, kako si lahko to predstavljamo, mi laiki? Ja, tam... Nek na sredi, ne? Tam. Ne, vem, da ti je malo nerodno reči glih tam, ko bi okrokriti nek, ne? Ampak no, tako je to. To naslednja destinacija je bila pa že v tem, smo se spustili proti Nižavju in sicer prišli smo malo do večjega naliva in seveda je bila takoj cesta zaprta in smo čakali dan, skoraj cel dan, da bo odprlo. In ker do večera ni bilo, smo tistim našim avtobusekom pač krenili po teh hribih do našega naslednjega cilja v Mindu. Pač, ko so videli, da bo cesta zaprta, so začeli kar prašiče furati, ker nas je bilo res, da kar precej v tej koloni ljudi in eno uro gledaš, kako čudno hrano jejo, ampak po eni dobri uri moram povedati, da smo že tega prašiča tudi mi napadli. Zanimivo tudi, ja. Na splošno imajo interes tudi sami, ne, da se s tem ukvarjajo, ali je bolj govedo reja ali kaj takega, mešano. Tukaj je vse mešano, najdemo pa tudi tiste značilne stvari za južno poloblo, ne, Južno Ameriko. Takole vsak potrpežljivo nekako zre v svet. No, in še lepo zvečer smo prišli do našega centra v Mindu, skoraj da že proti jutru in popadali smo, vendar še predno se je dan naredil, so nas že dvignili na noge in smo z vodičem šli
opazovati to pokrajino, ki je pač zelo, zelo zanimiva. Poslali so nas po tej poti in smo opazovali z vodičem to njihovo naravno bogatstvo. Tako fauno kot floro. Pokazal, bolj je bil specialist za ptiče, kot za kaj drugega. Ta vodič in seveda nas je peljal. Mi dejansko v tej zeleni kulisi ne vidiš kaj veliko, tako da ti mora vsako stvar tudi s prstom pokazati, pa malo na ponavadi tudi na teleobjektivu, recimo tagala tukaj na gnezdu. To je slikano vse kar na razdalje tam do 40 metrov in ne zgleda glih v naravi tako iluzorno, kot kar tukaj. Ne? Ta je bil bliže, ampak je bil izredno hiter, tako da sem kar veliko posnetkov moral narediti, da sem ga ulovil v eni taki pozi, da je bila kakor tako dopadljiva. Ampak on se je pripravil na to, ker je dekorativno se postavil na rumene kroglice, da so se ujemale z njegovim. Ne vem, če ni bilo to zgolj na ključje. Tako, ja. No, rastlinstvo je zelo pestro in najdemo tiste v naravi rušce, ki dejansko jih najdemo pri nas v malo boljših cvetličarnah, da se prodajajo. Tukaj je pa to navadna zel, ki jo vidimo po teh. Peljali so nas tudi do teh vodotokov, njihovih v džunglo, da smo lahko te stvari malce pobliže pogledali. Včasih je bilo pa tudi kar v tem mindu malo adrenalinsko vse skupaj. Ne? Zakaj? Nisi vse skupaj verjel, da bo funkcionirala tako, kar je obljubljeno bilo. No, presenečenja so vedno, na vsakem potovanju. Prav gotovo. No. Sam je zanimivo, kako tudi kakje figure delajo te rastline, da je malo bolj podrobno pogledaš. No, to je bil pa naš prevozic iz enega hriba na drug hrib. Kolikor je šlo ljudi, not jih je šlo. Pa vse se je tako čudno pozibalo, šel si pa vse enih 200 metrov nad džunglo, tako da si lahko dejansko kar lepo pogledal nazdol te nad krošnjami dreves. Zanimivo se je bilo za pelat po tem. No, seveda, ja. Ker drug pogled na naravo je. Zorha, ja. Uh-huh. No, nekaj tega se tudi pri nas planirajo, take projekte tukaj, ti projekti že živijo pa funkcionirajo. Ne? Zanimivi vodotoki, spustili smo se tudi kar globoko dol do enega tajega slap. Te praprotnice so pa res da orjaške za naše pojme. Pri nas je najvišje orlovo praprot, ko doseže 2 metra, ampak tukaj so praprotnice velike tudi 7, 8, 10 metrov. Ne? Prava naša drevesa z različnimi temi vejcami. No, te praprotnice res, da kar naredijo svoje. Tudi ta je ena od njih. Bi človek rekel, da je neka žival. Ja. Na hitro. Po svoje res, ja. Pa tudi te orhideje, ogromno jih je tega cvetja, res da lepega. Si pa tudi mi zaupal, oziroma boš ti kar sam povedal, ne, da se Ekvador na poseben način zavzema za vse to, kar gledamo. No, tukaj le bi še povedal. Tukaj le je pa že dejansko funkcioniralo, predno je so pri nas prvi dobili soglasje za te športe, za spuščanje po jeklenicah. Prosto spuščanje je tukaj to že zdavne funkcioniralo. Enostavno, ko prideš, ti dajo to varovalno opremo, te vprašajo, koliko si težek, ampak samo do 100 kg se dal nastaviti in glede na to, da je še zraven začel držvati, je bilo vse skupaj še hitrejše. In skoraj sem se jaz pripeljal na zadnjo postajo, se je cel park stresel, ker je bila ta zadnja točka vezana na vsa drevesa v parku in je to vse, kot sem jaz preletel svojo težo,
Tako da je bilo res kar zanimivo. No? Kolibri, najmanjši ptiči, izredno hitri, tako da jih lahko dobiš samo na teh krmilnicah, ker cvetovi so ponavadi okrog 50 metrov visoko tukaj in, in tukaj, ko jih dejansko na teh krmiščih pridejo, da se pokažejo v vsem svojem čaru. Ne? Ja, to je res nekaj posebnega. Kaj nastane z enega malega ptička? Kakšna ja, lepota? Res te mečkan je. Mečkan je, ampak izredno hiter. Ne? Cvetje je in v naravi in, in tudi veliko jih imajo okrog kot okras. Ne? To je pa iz ene farme metuljev. Nastavijo jim dejansko vse gosenice privlečejo, da se razmnožujejo v tem zaprtem delu in v tem lahko res, da na enostaven način vidiš vse te lepe metulje, glavne vrste, ki so doma v teh gozdovih in teh njihovih tudi agrarnih površinah. Ta biotska raznovrstnost resnično ima velik pomen pri njih. Je, dejansko grejo od, imajo različno podlago, vulkansko podlago je večina države, vključno z Galapaškimi otoki. Potem imamo višine od nič pa do, do 6000 metrov in seveda to, to da svoj prispevek. Prispevek. In pa ljudje se zavedajo tega, da so sestavni del narave in nekako tipajoče se prilagajajo tudi temu. Ne, no ne delajo hudih stvari. Ja, zapisano je, da Ekvador je ena od 17 držav na svetu, ki najbolj skrbi za ohranjanje narave. Mogoče bo lažje povedati to pri zaščiti pri Galapaških otokih. Medtem, ko tudi tukaj je zelo dobro to organizirano. No, tukaj pa že gremo dej nazaj proti severu, po Transamerikani, najdaljši cesti na svetu, ki poteka od, od severa Amerike, pa skoraj da čez do juga. In ob cesti pač si prisilen tudi take stvari se ustaviti in kaj pojesti. Ne? No, naslednja točka je Otavalo. Tukaj večinoma je značilno potem, da je to turistični, turistični market. Veliko je turistov, ker tukaj so ti avtohtoni prebivalci pridejo v, v teh starih nošah in seveda vse to je zelo zanimivo za pogledati. Prodajajo poceni volno, po, njihova živila in seveda vse je tudi naklonjeni so turistom, tako da ni treba se ne vem kako mučiti, da jih spraviš pred objektiv, da je tako, da je kar enostavno. Ne? Posnet dobre, sorazmerno dobre posnetke. Ja, to tako vidimo. Dobiš, ja. Pa posebni obrazi so to, a ne? So. To je na višinih, na višinah okrog 2 do 3 tisoč metrov, tudi višina svoja naredi in seveda te, tudi te rase avtohtone, njihove so tukaj ohranje, ki so malo drugačne tiste, ker je, se je preko stoletij pomešal z Španci. Verjetno tudi ni toliko gibanja ljudi med sabo, da bi se tako zelo kaj na hitro spreminjalo, a ne? Bolj se držijo za sebe in tisto svojo prvobitnost tudi v tem smislu nekako varujejo, ne? Pa kontrolirajo. Ampak štirinožni prijatelji so pa posod prijetni. Ja, teh je pa posod zadosti. Veliko je otrok in veliko je starejših. No, tukaj je pa eden od delujočih vulkanov, to je Reventador vulkan in ob njem smo se spustili v, v to nižavje ob Amazonijo. Je pa varno na tem področju se gibanje takole? Ne, to pa ni več tisto prav varno področje. Tukaj si upozorjen, da je možno mrzkej in seveda zaradi tega tudi
tudi moraš biti previden. In ravno ta Lago Agrio, prej Nueva Loja imenovan ta kraj, je bil baza za za vrtanje nafte, nekak delovski tabor in seveda tukaj je razvita tako, veliko je droge, veliko je prostitucije in seveda vse te kriminalne zvrsti imajo svoj del. Na sliki smo videli slap Rafael, to je slap, ki mogoče kažem, ga lahko pokažemo zadnjič. Je namreč v načrtu, da se bo naredila hidrocentrala in seveda teh bo pobrala ta lep slap, bo šel v energetsko izkoriščanje. Da bo še več denarja. Ja. No, je pa zanimivo, ta del je, tukaj je bila 60. leta odkrita nafta in v tem Lago Agrio so naredili tabor in izčrpavali to. V glavnem je bil to Texaco. In vse seveda, 30 tisoč ljudi ob Amazoniji je utrpelo škodo. To se pravi, da so jim uničili pitno vodo, uničili so jim zemljo, uničili so jim naravo. Že od tistega leta, dejansko že skoraj da 20 let se vleče tožba teh prebivalcev proti Texaco, ki se je prepojil v Chevron in da proti njim poteka tožba. No, prišli so že nekako do 9 milijard pa pol, ampak zgleda, da to še ni končna številka. Čeprav denar ne more nadomestiti naravi. Narava je v bistvu tak za določen, vse uničeno je, ampak ni trajno uničeno. Narava res, da pozdravi mrsikaj. In zgleda, da teh hudih stvari ne bo dalj časa trajala ta obnova, medtem ko ostalo je pa že kar povcajtano. To se pravi, da narava zopet diha po svoje. Tukaj vidimo, kako se tale slad delajo na ulicah iz pravi zvarkico. Mi si enostavno teh stvari nismo upali probati, ker ne vemo, kakaj bi bili kaj učinki na nas. Zvečer se v tem kraju, ko se znoči, je konc. Spustijo železne šalozije dol, zaprejo in postane mesto kot mrtvo. To zaradi varnosti? Ja, zaradi varnosti. Mi smo šli še naprej v obreku Cuyabeno. Ob cesti, sorazmerno dobri cesti, so zraven tudi cevovodi za nafto, ki so speljani vse do morja. In pridemo počasi v pravo tisto nižavje ob pritokih Amazonije. Treba je povedati, nekoč je Ekvador imel tudi del Amazonije, vendar je pri vojskovanju in bojevanju z sosednjo državo Peruju vse zgubo. Tako da neposrednjega kontakta do teh rek nima več. Preko rek ima povezavo na Amazonijo, sam do glavnega toka pa ne. Čakali so nas takeli čovni in speljali v srče tega amazonskega gozda. Peljali smo se po reki Cuyabeno in sicer do lagune Grande, kjer smo v neposrednji bližini bili nastanjeni. To je anakonda, ena od največjih kač na svetu. Tukaj je vse tako prikrito, da dejansko brez vodiča res, da nič ne vidiš. Ne? Mi smo se takole pelali, sprot nas je opozarjal, ustavil tam, dvakrat zaokrožil okrog posamezne stvari. No, in na tisti nekaj urni poti nas je vse ena dvakrat tudi pošteno namočilo. Imajo pripravljene te pelerince, da
se tudi kar pokriješ in se bida med noge postaviš tele objektive, pa tisto, da ti jih ne zmoči. Po drevju je res polno življenja. Kakšen je občutek? Tek je strah. Ne, ni te strah. Imaš tak občutek, kakor da si nekje napol v raju. Ne? Tudi bivali smo na vodi, tako da ni bilo ne vem kake, res da kar divje je izgledalo vse skupaj. Lepo cvetje, lepo rastlinje in pa predvsem divje živalstvo. Ne? Res pa je, da ta vlaga ni ne vem koliko koristila večini udeležencev, ki so bili z nami, tako da štartali smo s tremi čovni, no naslednji dan je, smo šli na ekskurzijo še samo z enim, vse drugo so imeli prebavne motnje in seveda so obležali, tako da te stvari moraš biti kar dobro utrjen za te stvari ali pa se ima sreče imeti. Pa se ne veš, ali je cvet ali je ptica, tako vse zgleda. Ta se še kar vidi, večina stvari se pa res, da je tako prikrito, da skoraj da ne vidiš. Ne? No, to je bilo pa po noči, to, če si kar pod tistim potom, kjer smo bili nastanjeni, malo za baterije po svetu, so ti takele čudne prijatelji. Stvari. Prijatelji. priplava čisto skoraj do tebe. No, imeli smo tudi eno nočno ekskurzijo in hvala Bogu, da sem se jo tudi udeležil, ker po noči vidiš pa čisto drug svet. Takrat pa oživi tudi tisto, kar po dnevi sploh ne vidiš. In malo z baterijo posvetiš in vidiš te ogromne stvari na tleh, potujoče liste, ki jih prenašajo vsek ti ogromni pajki. No, takle pajk recimo je velik za ene dobre 10 cm in pride ti tudi kar v nadposla gor. Včasih, po noč si po svetu, si ga imel pod stropom. Paličnjaki. Takle kar ljubke stvari zgledajo. Zato pa sem te vprašala v resnici, če te je mogoče kakšen strah obdal, ker ne poznaš. Ti kače po noči jih je pa z baterijo poiskal. Smo šli po tisti veliki laguni in je sam svetil po vodič po grmovi in ko je upazil, da smo nekaj svetlika, smo se zakadili med tisto grmovi in seveda včasih ti je takala kača skoraj do na glavo se usedla. Ne? Res nekaj posebnega za nas, ki smo na drugem koncu. Res, da kljub temu, da recimo te evropske stvari so razmerno dobro poznam, ampak tukaj sem pa, kar se tiče poznavanja, tako faune kot flore, bil kar kot skoraj da začetnik. Ja. Sorodnica naše regice, mečkana žabica. Ima pa lep plašč. Lep. Žab je kar precej vrst, da jih lahko vidiš. Ja, ker je le močvir na to področje. Tako je, ja. Kaj pa petje njihovo? Pa še nekaj je. V tej džungli je zelo težko slikati dobro. Zelo malo je svetlobe. Dejansko so višine do 50, 70, tudi 100 metrov in vse je vertikalno sklenjeno, tako da do samih tal pride sorazmerno malo svetlobe in si ponekod mora skoraj nočne posnetke delati tudi po dnevi. To sem hotela ti reči, nočni utrip zvokov v tem, kaj je prisotno od teh živali? Je. Živahno najbrž. Je. No, to so piranhe smo lovili na te veliki laguni. E,
Pa zopet. Pa ni treba, ne vem, kako hud poznavalec ribiških veščin bi, da jih dobiš. Ne? Veliko je tega življa odgleda tudi pod vodno gladino. Plodovi so vidni, tudi avokado in podobne stvari. Razkošje narave. Res je. Vendar v takle v parih dneh kar težko ustvariš si en občutek, ne moreš pa reči, da si to prostranstvo Amazonije doživel. Ne? Nekak dotik je samo tega. Ne? Premalo je. No, mogoče pa še bo možnost, kdaj, če bo želja. Sončni zahod na Veliki laguni. No, in takle se pa začela nevihta, kar nekaj se je dvignalo, no, 15 minut zatem je pa že pošteno lilo, ne. In najbolj koražni so vedo, so tudi na tej Veliki laguni skočili v vodo in zaplavali. Voda je sorodmerno topla. Po noči se napolni v teh čovnih vode, tako da so te domačini nam najprej eno uro praznalo vse skupaj, da smo lahko šli zjutraj na ekskurzijo. Divje čebele, ko se jim je v glasu vodič, so odgovarjali, tako bi se pogovarjali z ljudmi. Pravi čredni nagon. No, tehle, to so pa netopirčki. To so mečkani, to so 5 cm in se tako stisnejo ob te veje, da jih skoraj da težko opaziš. Jaz jih nisem sam opazil, mi jih je mogel kar dolgo se muči, da mi jih je pokazal. Ena od sov. Tukaj smo pa že pri plemenu Siona in sicer eno od plemen, ki živi v enem takem koščku, malo dvignjeni te Amazonije, svoje življenje, prikazali se nam, kako pečejo njihov kruh in njihovo življenje. Takle ga sušijo na kar tam, na enem koncu so bile tiste krpe, ki so jih sušili, na drugi strani pa kruh. Pač tako je njihovo življenje. Imajo tudi svojega šamana, ki skrbi za njihovo zdravje. Tudi naše udeležence obdelal in enega bolanga smo imeli zraven in je zanimivo, da se s to vejo, ga je parkrat ožgal, res da je imel čist mehurjasto od tega, ker so pač neke čudne snovi v tem v trnju. In tist, ki je bil bolan, je tista rastlina odvrgala liste, da je takoj gratala, medtem ko pri drugih ne. Pri tistih, ko je bil poblan, je pa takoj izgubila rastlina vse liste. Je pomagalo? Ni pomagalo. To je bila sam napoved, da je res da bolan. Ja. V redu. No, otroci se pač tukaj ne igrajo z kuški, tako pri nas, ampak z opicami. Ne? To so njihovi prijatelji, otroški prijatelji. Imajo tudi nekaj gojenih teh rastlin, ki jih uporablja, no, kakavoc. Eno teh, seveda, imajo deloma za prikaz, deloma pa jih tudi sami uporabljajo. In tudi njihovo največje drevo so nam šli pokazati tam v džungli tole, kar lepih dimenzij, drevo v ozadju. Vsekakor pa narava sama, če je v nekem miru, vedno lahko se razbohoti in pokaže tiste posebnosti. Res če je, jo ne ja. Motimo. Ja, ja. Moramo se zavedati, ko gremo tja, da smo mi na obisku, ne, da je ta prostor namenjen nam. Da ga uničimo, ne? Ja, kjerkoli smo, ne? Tako je. V naravi. Rekel si, da je ogromno, ogromno ptic. Ptic v Ekvadori ima 1400 vrst ptic.
Mi smo ponosni, da imamo na kaki lokaciji preko 100 vrst ptic, tukaj pa 1400. Neverjetno, res. To se vidi, da so popolnoma druge dimenzije. No, tale dva fantka, sem gledal, kak jih je mamica pustila, ko je šla gleda karto za kupovati in glih v tistem času je eden pač pokazal vse, kar zna. No, glavo ampak, naprej po stopnicah. Spreten fotograf je zraven, to ja, pa je tudi potrebno sem povedati. Sem nekako slutil, da bo nekaj. Najbolj varno. Zopet smo v kitu, preko katerega smo pa šli v drugi del in sicer na avenijo vulkanov. In prvi je Corazon na desni strani, vulkan. Tukaj so višine okrog, v nižavju okrog 3000 metrov. Mi smo se napotili proti jugu do kraja Latacunge. Se pospeli najprej na desni strani te glavne prometne povezave v kraj Puili. No, videli smo dejansko, da tukaj imajo dvakrat tedensko tržnico, ne tako kot otavalo samo v soboto. In ta tržnica se nam je zdela veliko. Tukaj pa res, da nisi čisto benega turista srečal, tako da smo bili sami s temi domorodci in zelo dobro izbiral, predvsem teh njihovih sadežev. Tukaj smo pač vse probali, kar se je dalo dobiti, povedati sem nam tudi, katere stvari je treba ulupiti, da nismo kar z lupino imeli, pa moram reči, da smo res da imeli degustacijo tako za te sadeže, da si jo lahko samo misliš in malo s kateremu se še skomina, da smo to lahko doživeli, tako ne? Lahko doživeli. No? Takošno blagostanje pravzaprav narave ja, in sadežev. Res je. Izgleda, da je zelo dobro, da so tudi oni navajeni, da uživajo več sadežev, ne samo jabke, recimo tako, pa nas bolj enostransko, ampak res, da imaš ogromno sadežev, ki jih tudi sami uporabljajo. Prav lepo. Posod vidiš ogromno teh otrok in pa predvsem starejših. Ta srednja generacija na teh tržnicah nekako manjka. Tako da vidiš samo te dve alternative. Ne? Kje pa misliš, da je? Verjetno, da imajo druge posle. Ali pa mogoče včasih tudi vides te zavara, da mogoče v teh klimatskih razmerah, da se ljudje veliko hitreje postarajo kot pa sicer in se nam zdi, da je dejansko ena generacija manjka, v resnici pa je prisotna, ampak malo drugače zgleda. Ne? Pa tudi sam način življenja, napor, vse to oblikuje poteze. Res je in klimatske razmere. Ta tržnica je bila res zelo bogata, založena. Pa je bilo res taka tudi barvno fotogenična in vse, da se je dalo. No, niso bili ta samo sadeži, dobil si tudi čevlje in vse ostalo. Vse se je dalo dobiti. Vendar, mi smo šli še kar navzgor proti kraju Tigva, prelazu. Tukaj so pa že višine okrog 4000 metrov. Kako ste dihali? Na škrge. Pokrajina je izredno lepa. Se pa dejansko pozna vpliv teh višine, ne? Zato sem vprašala. Ja. Čeprav ste se vozili. Tudi brez naporov spoznaš, sploh pa tam, ko se treba pa malo premikati, tam je pa še veliko hujše s to višino.
ta pokrajina je izredno lepo obdelana. Vse dejansko imaš, vse vidiš iz ceste, ko pogledaš, s čem se ljudje ukvarjajo in na kak način. Od teh študentov do raznih vrst teh poljskih kultur. In pravijo, da nič ni težko, a ne, tistemu, ki nekaj hoče narediti. In očitno se to vidi, da so pridni. So pridni. In vidi se dejansko, da tukaj le s traktorjem drave napredeš, da imajo res, da pridne roke in da pridne roke oblikujejo to pokrajino. Da stroji se veliko tukaj zaradi orografije pač ne da narediti. Ne. No in tudi pravijo, če smo pokorni, potem lahko sledimo naravi. Se lahko v mikroreljefu prilagajamo in seveda te stvari tudi izredno lepo tudi izgledajo. Ja. Resnično. Te mozaične nive kulture dajo vsaka svojo barvo, vsaka svojo odtenek in seveda ta mozaik je izredno lep za pogledati. Prav so zvoči vsega. Ja. Je pa, ima pa Ekvador 14 milijonov prebivalcev, to se pravi, da je bolj redko naseljen kot Slovenija, da jih je manj in seveda pač vidiš področja, ki so brez ljudi. Glede na to, da imaš dve veliki mesti na eni strani glavno mesto, na drugi strani primorski del. No, tu smo pa na tretji tržnici, to je pa v Zambahuji. Ta je bila pa čista domorodna. Tukaj pa zgleda, da imajo tako kar občasne sejme in so tudi domačini prišli tudi odaleč na to tržnico v hribih. Tudi krojač je bil kar tam in je kar na ulici te nujne stvari zrihtal, tako je bilo treba. Ne? Od plastike do vse je bilo na razpolago. No, ljudje pa v glavnem te klobučki tudi na ženskih glavah so tukaj zakon. Pa še zelo jim pristajajo, ker imajo neke take zanimive obraze. Nekako gre skupaj, ne? Mm-hmm. Povezano je. Za temi volnenimi izdelki in klobučki, da je to res, da kar lušne za pogledati. Simpatične, ne? Ja, verjetno je pa tudi obramba proti hitremu dežju, da ni frizura takoj mokra. Verjetno se tukaj čist neč ne sekirajo, ali bo je šla jutri jih frizerijo ali ne. Naše razmišljanja, ne? Ne. Ne moramo povezovati z njimi. Verjetno, da se kaj veliko ne sekirajo tukaj za te stvari. Seveda takole malce za hec. Ja. No, zdaj pa že gremo počasi proti laguni Kilotoji. To je ugasel vulkan, ki ima v tem jedru jezero. In sicer jezero je na višini 4500 metrov, 3500 metrov, moraš se pa spustiti nekako z višine 3800 metrov, se spustiš v to jedro. In pri tem spuščanju je sicer dobro organizirano, ampak ni pa rečeno, da boš to kaj videl. Ne? Ker veliko dni na leto je popolnoma megla, tako da čisto nič ne vidiš. Da je čisto vse, če ostaneš kar na vrhu in pogledaš čiste razglednice, kaj je spodaj. In tako srečo oziroma nesrečo smo imeli tudi mi. Kljub temu pa dobiš ta občutek, a ne, teh sprememb narave in pa tudi raznih možnosti, ki so ali pa niso. Vsekakor. Mi nekako glih vulkanov v Evropi ne moramo vsak dan pogledati, ampak tukaj
V Ekvadorju je pa to res, da vsak dan, da si ga lahko pogledaš, kakršen ga hočeš, ali deluje, ali ne deluje, ali je zasnežen zaradi višine, ali je zalit z vodo. Vse te variante so na razpolago, ker jih je res, da veliko. To je pač nekaj apnenega sveta še in en apnen kanjonček. Zelo lepo zeleno barvo so zmešali. To je pa vsakodnevni dež, da tako lepo barvo, da je res, da so vse odtenki se zelene. Se sveže, ja. Pralnica pod mostom. V zelo nečisti vodi tudi, kaj ne? To je kavna voda. Verjetno, da tukaj tega onesnaženja ni. Ampak res, da v glavnem zaradi erozije. Ne? Mm-hmm. Padovin pa erozije, ja. Veliko živali. Ja, no, tukaj je pa že ta vhod v Kilotojo. Spremljate tudi z temle mezgami do spode in po večini, ko treba nazaj se dvignati, tisti z malo manj kondicije si privoščijo spon z pomočjo, živalsko pomočjo. Malo se plača, ampak mene ta stvar ni nekako zanimala, sem reč na tem rubu stal in malo te rušce pogledal. Šel sem sam dol, pa par korakov, pa sem videl, da dejansko ne bo nič se videlo in sem reč ostal na teh prostranih pašnikih nad vulkanom. To je endemična vrsta na tem vulkanu, na teh vulkanih ekvadorskih. No, tudi pri nas lahko vidimo včasih kaj podobnega. Ne, večina je zaradi vulkanske podlage in višine so tukaj endemične vrste. Ne? Uh-huh. Da je res, da veliko je teh endemičnih vrst in pač za nas dejansko jih težko uvrščamo, ne vemo niti kam bi šle. Ne? Uh-huh. Od nekje so prišle. Tako je, ja. No, takole se pa naši vrača iz dna Kilotoje od jezera. Če si radoveden, vedno kaj novega vidiš. Tako je, ja. No, dej smo dejansko prišla na konec prvega dela, dej še napovednik za mogoče za naslednjo. Ne mogoče, zagotovo reciva, ne? Ker sva tako se nekako usmerila v to, da... No, eno od teh stvari bo zelo poznan vulkan Cotopaxi, drugi najvišji delujoči vulkan na svetu, potem turistični center Banjos, primestna mesto, mesto in seveda otoki, Galapaški otoki. Z čisto drugim svetom. Pa tako blizu, ne? 1000 kilometrov so oddaljeni. No. To je dejansko kar veliko, ne? Nekaj je. So pa po svoje zanimivi, tako da po sprehodu po Galapaških otokih, po režimih seveda bo po svoje zanimivo tudi povedati po svoje. In slovo bomo pa vzeli od tegala predstavnika, tudi v naslednjem delu in sicer tole je osamljeni Juri, zadnji predstavnik svoje vrste. No, ko smo prišli domov, smo izvedeli, da po enem tednu je preminul, tako da te vrste, teh orjaških želov ni več. In da je ta zadnji predstavnik, neuspešno so ga skušali razmnoževati in to razmnoževanje nekako ni uspelo. Tako da pač smo imeli srečo, da smo, ali nesrečo, da smo videli te zadnje njegove
korake v To tem, pa je v tem neko. centru Charlesa Darwina v Puerto Aroy. To se pravi, da takole počasi, kot rečemo za želve, tudi se daleč pride, ne? In če počasi hodiš, včasih tudi izgineš, kot je na primer tole, o čemer sva govorila. Je pa res, da samo življenje ureja, sama narava poskrbi za neko obliko tudi obstoja in delovanja in tu človek pač ne more vse posegati. Narava ima velike te samoohranitvene sposobnosti, ampak na žalost tisto, kar je nekoč veljalo, se danes odvija zelo na krajši rok, na krajše roke. In narava nima več možnosti se popraviti. Tako da dnevno izginjajo iz pred naših oči vrste nove. Verjetno pa nek na tihoma nastajajo tudi nekaj nove drugega. Tudi nove vrste, ki se bojo potem zaostrenim razmeram tudi prilagodile. Takole, Miran, res je bilo posebno in pa doživeto tole potepanje s tabo danes, sploh še ob čudovitih tvojih posnetkih, ki razveselijo oči, pa srce še bolj, ne, če človek zna gledati srcem. Pravijo pa, da če tudi če si pameten in če ne znaš poslušati nekega modrega človeka, ti ne bo to nič kaj dosti dalo. Zato je tista tvoja modrost čutenja in tudi razumevanja življenja in tega sveta res nekaj posebnega, kar lahko bogati. Vsekakor sem vesela, da bova še v naslednji oddaji lahko skupaj s tistim, kar si nam takole že nakazal, da boš pokazal. In vem, da bodo naši gledalci še bolj zanimanjem pričakovali najin pogovor. Bi ti rekel ob koncu, pojdite tja, poglejte ali ostanite doma, pustite pri miru tisto, kar je tako zelo drugačno in ohranjeno. Mi imamo svojo naravo. Jaz bi rekel, pojdite tja, učite se, kako se dela z naravo, kako se upravljajo parki, kako moreš biti po svoje strok do obnašanja v naravi, ker edino tako, taki biseri kot Galapaški otoki, pa moramo reči, da jih imamo tudi mi takih biserov veliko in lahko bi se učili pri njih, ker je izredno strogi režim. Glede ohranjanja. Glede ohranjanja teh biotopov. Ker tudi jaz vem, Miran, da si ti človek, da te zaboli srce, kadar izgine, ki je kakšen gozdiček, ki ga drugi imajo, kar za tako, pa ni tako. Res je to. Vsak kvadratni meter je unikaten in moramo se zavedati, da z vsakim metrom vsakim takim kvadratnim metrom izginja tudi del nas. Res je to, Miran. Pravijo, da ljubezni ne more pozdraviti nobeno zelišče. Tole tvojo ljubezen, ki jo imaš v sebi, ne bomo zdravili. To je namreč ljubezen do potovanj, ljubezen do ljudi, ljubezen do narave. In jo bomo kvečjemu takole podprli z lepo željo. Naj te še dolgo časa obdaja, spremlja radosti, kot tudi nas. In seveda zelo hvala lepa, da si prišel in veselim se novega srečanja. Tudi jaz se veselim, upam, da bo te moje slike še komu všeč, mogoče to, da se bo iz najnega pripovedovanja mogoče kaj naučil. Vse ni treba veliko, en drobec, pa veliko takih drobcev pa mogoče pride do drugačnega mnenja. Hvala lepa in nasvidenje do prihodnjič. Nasvidenje. Dragi naši gledalci, cenjene gledalke, vsakdo pač deluje v okviru svojega stanu in veseli smo, da ste bili v naši družbi, nam prisluhnili in seveda odnesli del tistega bogatstva, ki ga je danes lahko posredoval do vas Miran Orožim. Vse povsod se imejte dobro, se vidimo prihodnjič in seveda srečno.
su amor. Llorando estará, recordando el amor que un día no supo cuidar.